Aha, nisi automatično dol. Kujk sem hotla pozdraviti. Čau, Eli moj, kje ste? Kako ste? Elinka, tukaj je Elin, mama z vami. Če ste za nov true crime, danes bomo govorili o primeru deček v škatli. Zihar ste že slišali za njega. Pa ne, zakaj so vedno vsi v škatli, ko imamo dekle v škatli, pa deček v škatli, pa dekle v... pa ženska v sodu. Skratka, gre za primer, kateri je na nek način rešen in nerešen. Po 65 letih so končno odkrili identiteto trupla, torej tega fantka, ampak še vedno v 65 letih nimamo dejanskega storilca. Oziroma, vsaj niso ga še delili javnosti, dokler niso popolnoma prepričani. 1957. leta so fanta v škatli, v kartonasti škatli našli in to se je zgodilo v Filadelfiji in že od takrat je ta primer napolno begal filadelfijsko policijo, ker pač niso imeli pojma, s čim ga vezati, niso imeli sledi, niso imeli... Mislim, imeli so ogromen sledi, ampak niso imeli nobenih pravih sledi. Na pokopališču, ki se mu reče Ivy Hill v Cedar Brooku, je potem od takrat bil tak mini nagrobnik za fantka, na katerem je pisal America's Unknown Child. Zgodba, kako so sploh našli tega otroka v škatli, je men insane, zaradi tega, ker se je takrat en študent sprehajal po random gozdičku, po gozdu. Bil je iz univerze, ki se je rekel La Salle. In 23. februarja 1957 se je sprehajal po tem gozdu in ko je povedal, zakaj mi ta zgodba tako funny. Ta zranje je bila ena šola, ki se je reklo Sisters of Good Shepherd, torej sestre dobrega pastirja, ampak to ne pomeni, da so bile nune ali pa rednice ali pa kaj tazga, ampak so bile v bistvu punce v poboljševalni ustanovi, torej punce, ki ne bi bile bolj good shepherd sisters, ampak niso bile, tako da je želel kakšno srečati ali pa kakšno videti, v glavnem želel se mi je približati in zato se je potikal po tem v gozdu in on je takrat prvič videl tega fanta v škatli, v bistvu videl je škatlo in videl je eno glavo, ki je gledala ven. Ampak on je šel mem takrat, zaradi tega, ker je bil prepričan, da gre to pa za eno kripje zapuščeno lutko. In ni ukrepal. Potem pa, kako se ta zgodba spet nadaljuje, je čist insane. 25. februarja, to je zdaj dva dni kasneje, je on zvedel takrat, da je bila ena deklica pogrešana. Mehna deklica iz New Jerseyja. In on je rekel, kaj če sem jaz njo videl, grem nazaj, da ni bila slučajna ta lutka, mogoče ta dekelca. In ko je še on v bistvu iskal to pogrešano dekelce, potem našel pa tega dečka, fanta v škatli, ki ga pa v bistvu noben ni pogrešal. Skratka, poklical je policijo in prišli so tja, videli so tega fantka, označali so, da ne bi bil star od 4 do 6 let. Bil pa je v kartonasti škatli, kot sem že prej rekla, iz trgovine J.C. Penney. Tudi ta škatla ne bi pripadala otroški zibelki. Torej, zibelka ne je bila prej prvotno noter. Fantek je bil najden gol in bil je zadekan v tako flanelasto odejo, tako bolj čip verzijo odejce. Ko so delali avtopsijo, so ugotovili, da je bil tudi zelo shiran, torej podhranjen in tudi, da je bil po vsej verjetnosti pretepen do smrti zaradi tega, ker je imel ogromno enih ran, ranic in pač črnic. Zaradi tega, ker je bil takrat mrz, torej govorimo o februarju, je bilo toliko mrzlo, da so stvari zmrzane in niso mogli točno določiti, koliko časa je bil mrtv, lahko so pa rekli, da je bil od 2 dni do 14 dni. Tudi, ker je bil toliko pretepen in ker je imel toliko enih ranic, niso mogli točno določiti, kaj bi bil vzrok smrti, lahko je bilo v bistvu skoraj katerkoli od teh čudnih udarcev, ki jih je imel na sebi. Prvi policist, ki je takrat prišel na to prizorišče, je bil Elmer Palmer in še zdaj je mnenja, da kaj bolj čuden ga ni videl oziroma kaj tad, ki si definitivno zavedno zapomneš. In takrat se je tudi začela ta vojna za identifikacijo tega fantka, torej kdo to je, komu pripada, kdo ga je tam postal, kaj se mu je zgodil. In to je potem trajalo 60 leti, ker še danes, kakor vemo, ne vemo, kdo dejansko mu je to storil. Točno. Ko so naprej raziskovali njegovo truplo, so videli, da ima peščene lase, zato so tudi mnogi antropologi, to, kar sem tudi by the way jaz, bili pol mnenja, da mogoče je to nek severn evropejc, tako ala, ne vem, nek skandinavc. Je bilo pa tudi zanimivo, ker je imel sveže in ful grobo po strižene lase. Pa ne samo, da je imel postrižene, imel je tudi še posebt, kot cele čope, ker je nakazval na to, da ga je nekdo tik prej ne umrl najbrž po strigu, ampak možno, da tudi po smrti, v smislu, da bi se želel znebiti čim več DNK-ja, kakor se lahko. Tudi pred kratkim je imel lih postrižene nohte in pa tako presušeno kožo je imel na rokah pa nogah, ker potem so sklepali ob avtopsiji, da je lahko to znak tega, da je bil v vodi. Jaz sem najprej pomislila, kaj v vodi, da bi ga utopila, da je bil ful ur v vodi, a več dni v vodi, ali da je bil odvržen v vodo, kaj v vodi. Bomo pa več o tem povedali. Pa tudi zgledal je zelo čist, torej umit.
Preiskovalci so tudi ugotovili brazgotine na njegovem gležnju, stopalu in pa dimljah, za katere se je zdelo, da bi bile skoraj kirurške. In začeli so iskati na polno, kaj bi lahko bilo, kdo bi lahko kaj vedel, in s tem razlogom so naredili tisoče letakov. Prva ideja je super, vrhunsko, letaki so super stvar, ampak res noben se ni odzval. Problematično je, da so na nek način zarisali, kako ne bi on zgledal. To je bil en del letakov, drug del letakov je bil pa full sponen, zaradi tega, ker so dejansko truplo slikali. Pač v dobri veri, da bojo nekaj najdel, da se bo nekdo oglasil, da mu ta otrok pripada, da ga pozna karkoli. Do tega ni prišlo, so bili pa dejansko letaki povsod, tisoče, kot sem rekla, in se spomnijo dejansko otroci, ki so bili takrat majhni, da so šli v trgovino in da je bil na šipi na liman pač slika, letak, poster mrliča otroškega in preprost ni bila lih najbrž ok zadeva to. So šli pa tudi po bolj normalnih stopinjah, ki so naredili prav skulpturo, samo obrazka od tega fantka, tako kot kipec realne velikosti, tako da bi lahko pač imeli neko tako legit sliko. Nekaj časa so bili tudi mnenja, da bi bil lahko madžarski begunec. In poleg tega, da so ga recimo klicali deček v škatli, so ga klicali tudi Fox Chase Boy. Predvidevam, da temu gozdu, kjer so ga našli, se je rekel Fox Chase. Mogoče so tam lisice lovili ali pa kaj tacga, tako da, ja. So pa našli tudi 2 do 3 ful smiselne sledi, ampak vse so potem padle v vodo. Prva sled se je zgodila leta 1960, ko je pač vodja preiskave govoril z enemu jasnovidcem. In ta jasnovidec ga je napotil v lokalni rejniški dom. Med obiskom je ta vodja preiskave, Bristol se je pisal, je takrat videl te zibelke J.C. Penney, torej isto, v katere škatle ne bi na koncu pristal ta deček in je začel mečkan sumt, pa tudi dekce, te odejce, ki jih je tam videl, so se mu zdele ekstremno take podobne, ne najbolj premožne, take mečkan podobne flanelaste. Takrat je Bristol teoretiziral, da je bil deček otrok lastnikove pastrke, ki ne je bila neporočena mati. In to je bil le rejniški dom in ta dekca je bila mečkam bolj taka slaba, kot sem rekla, takrat bi pomenila, da prihaja deček mogoče iz bolj revne družine in da je bil v tem primeru nezaželen. Ampak preprosto takrat niso v tem rejniškem domu ali kjerkoli drugi najdel fantka te starosti, ki bi ga kdorkoli pogrešal, ki bi kdorkoli imel dokaz, da je njegov, ki bi kdorkoli rekel, sosedi so ga imeli, pa ni ga več, v glavnem, nič ni bilo. Bliz trupla takrat od fantka so tudi našli tak moder klobuček, ki so sklepali, da je velika verjetnost, da je nekako povezan s tem primerom, ampak so potem tudi dejansko najdeli trgovino, kjer prodajajo take klobučke, niso pa najdeli več kupca, da bi lahko spet karkoli naprej raziskovali. Potem so z otisom tega dečka hodili po vseh možnih bolnišnicah, katere so naumeli, da bi pač najdel meč, zaradi tega pa je, ko dojenček, zdaj ne vem, se to še dogaja, ampak ko dojenček mehan velikrat vzamejo odtis njegovega stopala, tako da imajo potem zavedno ta odtis pač. Druga sled, še vedno smo tam, ki je še bolj verjetna deluje, je ta. Leta 2002 je bila ženska, ki se je identificirala kot M, pač nimamo celega imena, je rekla, da ve, kaj se je z dečkom zgodilo in komu je pripadal. Dečka naj bi leta 1954 kupila njena biološka mami, ampak od ene druge družine, ampak njena mami naj bi bila grozna, naj bi ga spolno in fizično zlorabljala, bolana ženska. Ta ženska M je tudi trdila, da je bilo v bistvu fantko ime Jonathan oziroma Johnny. In je tudi na hitro opisala, kaj naj bi se zgodil njegov zadnji tragičen večer, preden bi umrl, torej jedel naj bi pečen fižol in ker naj bi ga on izbruhal iz ne vem katerega razloga, ga je mami v jezi pretepla do smrti. In potem naj bi ga tudi umila, ker pa tukaj ful stvari se poklapa, zaradi tega, ker so dejansko v fantkovem želočku so najdel ostanke pečenega fižola in pa tudi ta suha koža, ki jo imel, bi lahko prišla, tako kot sem prej začela, dejansko iz tega, da ni bi ga nekdo umil, preden je umrl. Potem pa še tretja sled, ki je pa čist bizarna, ampak so jo kar hitro mogli skenslati, je bila pa leta 1961, ko so najdel en par, ki je bil obupan par in imel je 10 otrok, od tega 4 pogrešane otroke. Ker so bili 4 pogrešani, so bili oni, ok, zihar je to povezan, v okolici so se nahajali, in pa za 4 otroke nam ne morete potrditi, kje so, torej zihar je en izmed njih ta fantak iz škatle. Ta par je takrat pokazal trupla od vseh 4 otrok, kje so, kje sta se jih znebila, ampak še vedno sta trdila in res, da pač nimata nobene povezave s tem fantkom, tako da
Insane situacija. Se bo vse to spremenilo zdaj, leta 2022, ko je tako napredovala tehnologija, gledam, kako imam še baterije, da so lahko naprej genetsko raziskovali, odkje je ta fantek. In so danes prišli do odgovora, tako da vsaj neki, to je bil fantek Josep Augustus Zareli. Tega fantka se je v bistvu skupnost Filadelfijska vzela za svojega že od samega začetka. Vsi so vedeli zgodbo, vsi so takrat sodelovali. Se pravi, bilo je ogromno akcije, pa ogromno sledov, ampak nič konkretnega. Tudi bizarni ljudje so se takrat oglašali, da je kdo kaj vedel, pa mislil. In dejansko so mogli vsaki taki čudni sledi slediti, čeprav so bile čist prazne in brezvezne. So ga pa takrat ful lepo pokopali in res so pač vedno, vedno želeli res najti odgovore. Zato se je tudi ta akcija potem spet 2022 na novo zagnala, tako čisto se je osvežil primer. Pa to je ful težko, ko imaš enkrat toliko informacij. Torej, DNK od fanta iz škatle so naložili genetske baze podatkov, kar je pa detektive pol pripeljalo do sorodnikov po materini strani. Uspeli jim je identificirati tudi očeta, so pa zvedeli, da je Zareljeva mati imela še tri otroke. Rojen je bil 13. januarja 1953, kar je ful žalostno, kaj gre naredil v bistvu samo 4 leta starega fantka. Še vedno nimamo odgovorov, kaj se mu je zgodilo. Rečeno pa je, da imajo zelo jasno predstavo, kaj bi lahko bilo. Saj veste, te stvari vedno tu, če en reče, zihar sem, se vedno lahko še 100-krat okrog obrne in je vse kar neki. Ampak pač imajo idejo o tem, nočejo pa točno govoriti o tem, kaj starši naj bi bilo, ker sta oba pokojna, imata pa druge otroke. In lih zaradi teh drugih otrok in potomcev in sorodnikov nočejo vendati imen in točno, kaj naj bi se zgodilo, tudi če približno vejo ali pa ugibajo. Dokler pač ni čisto na papirju, ne bo šlo ven. Je pa še vedno aktivna preiskava, torej ne pomeni, da je zdaj šla spet v pozabo, ampak je aktivna. Tako da ja, jaz srčno upam, da na eni točki se najde pravica za tega otroka. In to je v bistvu to za ta video. To je star primer, da ni res ogromen podatkov. By the way, če komu všeč tale moj difuzorček nov, bo spodaj link do spletne trgovine. S tem pa Alien Mama out. Pišite mi tukaj ali pa na Instagram nove ideje, vedno jih vsaj preberem. Pa če hočete, da jih bolj resno vzamem, pa da me bolj navdušijo, morate opisati zgodbo. Ne samo reči govor o temu, pa temu morilcu, ker če samo preberem njegovo ime, me ne zanima. Če pa opišete približno zgodbo, me pa lahko zanima. Pa mečkam se mogoče izogibam ful svežih slovenskih primerov, ker folk je zmešan, pa čez dejansko lahko na TikTok objavim true crime, ki se je zgodil v Sloveniji in mi grozijo pač neki sorodniki unga človeka. A veš, dejansko te stvari so nevarne tudi tako zame realno. Tako da, če se takih izognem, pa veste zakaj. To je zdaj me je odsekal res. V glavnem, to je to za enkrat. Alien Mama out, pridni bote, radi se imejte. Bye!